Dobrodošli v podkastu Beyond Leadership, kjer gostimo izjemne posameznike in odkrijemo nove dimenzije vodenja, njihove talente in recepte za uspeh. Z menoj je danes minister za javno upravo Boštjan Koritnik. Lep pozdrav. Super. Zdaj, preden začnemo malo z vprašanji, pa se spustimo v tvoje možgane, kako vodiš ekipe, kako se ti soočaš z vodenjem, bi te jaz rad malo predstavil našim poslušalcem. Se pravi, Boštjan, ti si leta 2005 diplomiral na Pravni fakulteti v Ljubljani. Bil si honorarni sodelavec gospodarske redakcije časnika Delo, bil si urednik pravne prakse, kasneje tudi direktor in odgovorni urednik. Leta 2015 si bil zaposlen na Pravni fakulteti Univerze v Ljubljani kot asistent in tajnik, 2016 direktor založbe Pravne fakultete ter strokovni direktor in družbenik startup družbe Audiobook. Sodeloval si s tremi kriptoprojekti in tudi bil soustanovitelj projekta in direktor GLEDOS, se pravi Global Education System. Imaš kar 242 zapisov v sistemu Qobiz, bil si tudi predavatelj na temo veriženja blokov, se pravi blockchain tehnologije in pa podjetništva, hkrati tudi generalni sekretar Zveze društev pravnikov Slovenije, blagajnik Zveze društev za gospodarstvo prava in predsednik društva za športno pravo. Ogromno nekih zadolžitev in nazivov. Tako da jaz sem zelo vesel, da si danes z nami, zdaj v zadnji vlogi si pa minister za javno upravo. In zdaj moje prvo vprašanje zmeri je, kakšen je bil Boštjan v gimnaziji? A si zmer vedel, da bo šel po takih stopničkah? Ne, nikakor. Bil sem, torej energičen, sem bil in sem. Označeval sem me učitelj za razrednega šaljivca. Jaz sem razbil dolgočasje v razredu. Je pa res, da že takrat bi rekel, sem kazal neke vodstvene sposobnosti, ker so me v praktično ljubljanskem razredu izbral za predsednika razreda. Sicer ne smem povedati, kako se je klavrno končala ta moja prva politična funkcija. In sicer pač kot predsednik razreda si imel možnost, da si, mislim možnost, dolžnost, da hodaš na sestanke. Jaz pa tisti čas sestankov sem jaz izkoriščal za to, da sem igral košarko z drugimi razredi za šolo. In seveda, ko je bilo treba poročati o stvareh, ki so se pač na teh sestankih dogovorile, sem bil malo, dajmo reči, neinformiran. Ne? In pol leta so me odstavili z funkcije. Ampak zdaj, kako pravijo, to podjetništvo moraš velikrat probati in ti more spodleteti, da pol veš, kako je treba pravilno delati. No? In to je bilo enkrat in nikoli več. Tako da od takrat zelo resno jemljam svoje zadolžitve. Se pravi, zdaj v vlogi ministra za javno upravo, sigurno vam ni dolg čas v današnjih časih, pa bi mene v bistvu zanimalo, kako nekako zgleda tipičen tvoj delovni dan. Zbudim se zjutraj, včasih sred noči, potem pa komunikacija. Pač, za razliko od prejšnjih zaposlitev, tukaj ni v bistvu miru, ko bi se človek usedel, pa nekaj dal od sebe nekaj naredil, tukaj je branje, študiranje, komunikacija, priprave, mislim, časa za priprave praktično ni, to je v avtu med vožnjo z enega na drug sestanek ali sejo. V bistvu edina stvar, ki je ostala od prejšnje službe, so vikendi, ki so malo bolj mirni. Zdaj v tem korona času tudi to ne, ampak po pripovedovanju kolegov, ki so dlje na ministrstvu, se pa čez vikend da brez telefonov in načeloma brez mnogo sestankov, tako da takrat pa še vedno je čas, ko se usedeš za računalnik, greš čez e-pošto, pač to bi rekel, mi najbolj moteče zdaj, da svoje elektronske pošte smo ne uspem pregledati, ker je preprosto preveč, tako da dejansko imam pač najbližje sodelavce, ki bi rekel, oddelajo kakšno stvar, oziroma me opozorijo na tisto, kar pride v elektronske predale, sam pa preprosto v gnečenje vidiš. Sploh, ko pride od istega pošiljatla 5 mailov in se veste, kako to na telefonu prikazuje, vse na kupu in velike priponke, glavnem, je zelo, zelo stresno, tako da dan zgleda od enega sestanka na drug sestank, pa vmes priprave na poti. Jaz sem bil en od onih 5 e-mailov, ne? Ne, se hecam. Dej, povej mi, že prej si imel zelo, zelo pomembne funkcije in so bile tvoje odločitve, so v bistvu vplivale na
večje ekosisteme, zdaj, ko imaš pa še toliko bolj pomembno funkcijo, pa dejansko vate odprta celotna Slovenija. Kako se je tvoje življenje spremenilo? Moš v bistvu drugač odreagirati, ali moš biti nekje posebej pozoren, ker je dejansko še toliko večja odgovornost? Torej, pozoren moraš biti na to, da ni kakovost opravljenega dela glavno merilo za tisto, kar sicer človeka motivira, to je potrditev okolice. Ne? Tukaj preprosto ne moreš sprejeti odločitve, ki bi bila vsem deležnikom všeč, tudi zato, ker pač se za deležnika pojavijo pač praktično vsi prebivalci Slovenije, lahko tudi tisti, ki kakšno odločitev sploh ne dotika. Ne? Mhm. To je največja razlika. Prej si vedel, da če nekaj narediš, pa dobro narediš, se pogovoriš z vsemi, bi rekel, ki, za katere veš, da so relevantni, pa se vedel, da bo rezultat dober. Zdaj pa se pogosto rezultat mer po odmevu v javnosti, ne pa po dejanskih učinkih. Tako da to je, bi rekel, največja razlika. No. Kako bi pa rekel, da se je pa tvoj stil vodenja spremenil skozi tvoje življenje, skozi tvoje različne vloge? Od tega, ne vem, da si bil zaposlen na pravni fakulteti, bil si urednik, do tega, da si zdaj v bistvu minister za javno upravo. Ja, več je delegiranja. Tisto, kar sem na začetku kariere največjo težavo v tem, da pač, mislim, ne bi rekel, da sem perfekcionist, pač sem pa blizu temu, oziroma saj predstava mi pelje v to smer. In včasih je bilo tako, da sem kolegom torej predstavil cilj, pa po možnosti, če ne samo določu pot, tudi izvedu. Ne? Bi rekel, pa sam fragmentarno jih zaposlil, zadolžil. Zdaj pa je to preprosto nemogoče. Zdaj, tako kot sem rekel že primer e-pošte, brez sodelovcem, ki jim zaupaš, ki jim pomagaš soustvarjati cilj, potem pa prepustiš, bi rekel, pot, ali pa vsaj predstavitev možnih poti, pa se potem odločiš, pač ne gre, ne moreš sam. Ni šans. Jaz bi se malenkost navezal na tole vlogo sodelavcev, omenil ste si gužvo pri e-mailih, ogromno aktivnosti, pa me zanima, kaj ti je v bistvu najbolj pomembno pri osebah, ko sestavljate svojo ožjo ekipo v vlogi vodje. Čustveno inteligenco. To vedno poudarjam. Pa sam imam pristop, temu pravijo, mehko vodenje, ne prenesem, torej zelo težko prenašam ljudi, ki mislijo, da so nezmotljivi. Tudi sam nisem, pač dvom je edina možnost napredka, se prihajam iz fakultete. Mislim, tudi v zasebnem sektorju je to zelo koristno, da se človek zaveda svoje zmotljivosti, da ni bistvena avtoriteta moči, ampak rekel, avtoriteta argumenta, oziroma moč argumenta. In to je tisto ključno, ker mislim, ljudje smo različno sposobni, jasno, ljudje nismo za vse, ampak s komunikacijo pa z, ne bom rekel empatijo, ampak razumevanjem interesov v drugih, pač vsi interesi so legitimni, mi moramo samo razumeti, da pač ni vse v našem referenčnem okviru, lahko je kaj zunaj njega. Ne? V mediaciji je to, rekel, zelo koristen pristop peeling the onion, v bistvu moraš ti iz tistega, kar je povedano, tisto, kar je navzven vidno, moraš ugotoviti, kakšni so res globli interesi, vzvodi, povodi, ne samo vzroki. In prek tega potem lažje nekako manevriraš in dosežeš optimum tudi pri sodelavcih. Ne. Se znanje tist primer, ko sta se torej na Nizozemskem sta dve tovarni torej naročili v 18. 17. stoletju ladji polni pomaranč. Ena ladja je potonila, potem sta bili pa na sodišču, pa se kregali, katera je prva oddala naročilo za tisto preostalo ladjo s pomarančem, ki je prišla. In ta spor je pač bil veliko vreden, proizvodna enih in drugih je bila odvisna od tega, tako je bil sodnik pameten, rekel prototip mediatorja in je hotel vedeti, zakaj se jim to gre za to ladjo. Pomaranč, pač se govorili, pomaranče rabo, potem se pa ugotovili, da eni rabijo pač notranjo za sok, eni pa olupke. Torej lupino in so ugotovili, da v bistvu sploh ni spora, ni težave, ne pač oboje bojo dobili, kar so hoteli in zadeva rešili. In to je tak tipičen primer, kako so interesi, ki so pod površino pomembni. Pri sodelavcih je pač pomembno to, da rekel, imajo razumevanje za drug standpoint, če hočete, ali pa za nek drug referenčni okvir, tako kot sem rekel.
Zdaj, v času pandemije se ogromno podjetij sroča z nekimi notranjimi transformacijami, probajo inovirati, se učiti iz napak. Koliko si pa lahko ti inovativen kot minister za javno upravo? Koliko ste lahko inovativni, digitalni? Vem, da zdaj se pripravlja tudi aplikacija, ki bo zelo pripomogla k tej pandemiji, da se v bistvu nadzoruje, da se v bistvu omeji. Tako da, koliko ste lahko vi, koliko si lahko ti inovativen? Je zelo omejeno. Ne? Pač inovativnost je vedno nek preboj, nekaj novega. Ne? In prvo izhodišče je, koliko je možnosti, da se človek spomne nečesa, na kar noben drug ni pomislil. Sploh, če izhajamo iz tega, da gre za politično funkcijo, ker si zamejen še toliko bolj kot mogoče v zasebnem sektorju z nekimi pravili, normami, ustaljenim vedenjem in ravnanjem, varstvo zasebnosti, varstvo osebnih podatkov, človekove pravice, kar so izjemno pomembni postulati. Ne? Ampak v zasebnem sektorju je vedno soglasje tisto, ker so delavci ali pa svojimi zaposlenimi lahko soglasjem, bi rekel, se kakšni pravici odpoveš ali pa se sodelavci odpovejo za to, da poskusijo kaj inovativnega, kakšen preboj. V javnem sektorju, v državi, v nekem organizmu, ki vpliva na vse državljanke in državljani, je to zelo težko, pa sploh ne trdim, bi rekel, da bi morali biti olajšano, nikakor ne, sem pravim, da je to zelo kontrolirano inovacijsko okolje, da lahko rečem. Je pa res, da tudi v vsakem sistemu, bi rekel, imaš neka stališča ali pa izhodišča, ki so 20 let smo tako delali, pač dejmo delati še naprej, ker je to cona udobja. Pač ljudje se najbolj bojimo sprememb. Jaz vedno rad rečem, da je inteligentnost, zmožnost prilagajanja na spremembe in tudi v javni upravi se da. Bi rekel, zdaj eni projekti so v teku, v katerih rekel, je še prezgodaj govoriti, ampak so bili in so rezultat tega, da sem prišel jaz ali pa moji sodelavci, ki so prej delali na kakšnem drugem ministrstvu ali pa kakšnih drugih službah in smo postavili tisto ključno vprašanje vsakega napredka, zakaj. Zakaj se to tako dela, zakaj se ne da in ni dovolj sem, da se reče, to se ne sme, da te mi pokazati, kje to piše, zakaj in potem da je lahko ugotoviš, da tisto, kar je ves čas bilo dojeto, kot to se ne sme, ker je takšna imperativna norma, se pravi zapoved, tega pač ne, pa ugotoviš, da je to mogoče priporočilo, ki je bilo delano pred 10 leti v čist drugih okoljih, v čist drugih okoliščinah. Tako da to je super, da rekel, pride nekdo z drugačnim pogledom, ki ni obremenjen s preteklostjo, ne? Kar je po eni strani pač, bi rekel, manko, da izkušen torej v politiki ali pa na ministrstvu za javno upravo nimam, po drugi strani pa to blagoslov, ker res nisi obremenjen s preteklostjo. In iz tukaj izhaja pač en mojih priljubljenih rekel, da vsi so vedeli, da se ne da, potem je prišel nekdo, ki tega ni vedel, pa moj ratal. To kaže, da me lahko včasih, mislim, meje v glavi so lahko včasih tudi dejanske meje. Zdaj, državljanke, državljani so dosti krat lahko kritični do same javne uprave, v bistvu storitev, ki jih leta ponuja. Včasih je to lahko tudi krivično. Me zanima, če se naveževa mogoče, ne vem, na prenovo reformo poslovanja javne uprave, ki je v bistvu neka tema, ki je aktualna že od praktično osamosvojitve. A je kakšen tak projekt, ki si jih že omenil, ki bi ga mogoče izpostavil v času tvojega mandata, ki bi ga res rad predstavil našim poslušalcem kot primer dobre prakse? Je, ampak najprej bi se vrnil, jaz mislim, da te kritike ali pa mantra reforme javne uprave trajajo od pamtivega. Dejansko, verjetno na kraljevskem dvoru, v britanskem, so se tudi v angleškem takrat, da se pogovarjajo o tem, ko bilo treba reformirati to odločanje in da to ni fajn. Ali pa v Sparti, ali pa Atena. Tako da, jaz sem bil prej zunaj, sem bil v zasebnem sektorju, pa sem šel v specifičen javni sektor fakultete, zdaj sem na ministrstvu. Tisto, kar jaz vidim, je, da marsikaj se da izboljšati. Marsikatera kritika je pa utemeljena predvsem na nepoznavanju. Ne? Ker ljudje, se pogosto pritožujemo nad počasnostjo, nad postopki, ki so potrebni. Ampak ko gre pa nekaj narobe, ne, smo pa prvi tisti, ki bomo šli medijem povedati, da niso spoštovani vsi postopki, ne vse kautele, da niso vse, ki so
udeleženi v nekem postopku pritegnilo postopek, torej, ki so rekel, deležniki, pritegnilo postopek in smo takoj v medijih, na sodiščih in vse drugo. In javna uprava, pač cela administracija, se tega boji utemeljeno in zato veliko krat tudi takrat, ker ni logično, zakaj bi v tem primeru pa spoštoval vsa pravila, ker mogoče se zdi, da niso potrebna, rajši spoštujejo ta pravila, zato da ne bodo prišli v težave. In tukaj jih jaz razumem. Druga stvar, tudi moja lastna izkušnja, se veste, ko smo bili študenti, smo vsi mislili, da ljudje v referatih za študentske zadeve pač 2 ure na dan nam dajo štemple, pa sedijo po kavicah. Pač to je bila naša percepcija. Ne? Potem sem pa kot študent šel delati na biotehniško fakulteto v ta isti referat za študentske zadeve. Sicer pač prej sem bil na pravni fakulteti. In sem videl, koliko je v ozadju nekih postopkov, koliko papirov je treba obrniti, koliko baz pogledati, da je takrat, ko ti pritisneš tiste 2 ure štempel, da je vse tako, kaj mora biti. Da nisi dal torej, žiga osebi, ki ga ne bi smel dati, da si zavedel, da si to podelil, zato da se ni ne vem, pojavila ali potem te potrdila vpisu ne vem, okrog, takrat, ko so bila še papirnata, da je bilo vsako potrdilo vpisu oštevilčeno, zaporedno, da če je slučajno prišel do kakšne zlorabe, ki je, da si ti vedno vedel, kjer dan, praktično kjer uro je nekdo prišel in kdo je bil ta, ki je vzel neko potrdilo. Mislim, stvari so toliko bolj kompleksne, mi pa radi vidimo samo tisto, kar nam v danem trenutku ustreza. Zdaj, eden od projektov, ki je bil, rekel, stvar tega malo posledica teh kritik javnih, malo pa pač mojega drugačnega pogleda na stvari, je, ko se je začel pojavljati, da upravne enote ne delajo, ne izdajajo gradbenih dovolenj. Zdaj, na začetku epidemije, seveda smo mi omejili prisotnost zaposlenih, tudi zato, ker smo morali zagotavljati pa ves čas delovanje javne uprave, ker če se en okuž na upravni enoti, ki ima 50 zaposlenih, veste, kaj to pomeni, 50 ljudi, ja. Pač ne bomo več na voljo, ne, ne daj Bože, da se vsi okužijo, ampak že karantena marske omeji. V glavnem, so bile te pripombe in pritožbe tudi v medijih. Jaz sem seveda pač rekel, da te mi podatke, hočem vedeti, kaj to pomeni, koliko jih je bilo lani, koliko letos in kaj so ugotovili. Torej, lepo so, torej, seveda tistih prvih 14 dni ne, ampak potem se je pa, bi rekel, to še celo pospešilo glede na siceršno stanje. Ampak kaj je bilo? Mi smo v prvih 3 mesecih letošnjega leta dobili 13.000 vlog z področja okolja in prostora, lansko leto v istem času pa 10.000. Vem, da 30% porast pri istih kadrih, ne praktično, mislim, istih kadrih, ampak hkrati zaradi epidemije, rekel, malo manj učinkovitih kadrih, jasno, da mora imeti posledice. Ne? In potem se je ugotovil še, da to sploh ne gre za ministrstvo za javno upravo, pa upravne enote, ker sveste na upravnih enotah delajo zaposleni tako z, mislim, so usmeritve tako z ministrstva za okolje in prostor, kot z ministrstva za notranje zadeve, pač z osebna stanja. In dejansko, potem imaš zraven še pri okoljskih zadevah ARSO, Agencija Republike Slovenije za okolje. Tukaj je toliko velik faktor, človek pa pač mislim, ker je prišel k nekemu uradniku, mu dal vlogo, da pač zdaj ta uradnik mora to pogledati in javno, da je vse v redu. Ne? To pač sem gotovo, da bi rekel, je predstava ljudi malo napačna, potem sem šel naprej preiskovati, zakaj pa se ne oddela te postopke hitrej, pa smo ugotovili, da je pri nas tak sistem, bi rekel, čuvanja vrstnega reda, da marsikateri investitor vloži vlogo, ki je nepopolna, za katero sam ve, da je nepopolna, ne samo nepopolna, na kateri je pač praktično samo nekaj osnovnih podatkov. Zakaj? Zato, ker je investitor je obljubil, da bo to naredil pravočasno, tega ni naredil, on je vloži in si čuva pač vrstni red, v smislu, ja, postopek traja že 2 leti. Ja. Ne, prednje je bila popolna vloga, tam je bilo glih leto pa 8 mesecev. Ne? Ampak kot rečeno, jasno je, da se marsikaj izboljša, tisto, kar sem jaz hotel tukaj narediti, je, da bi uvedli, da torej ta postopek od vloge za gradbeno dovoljenje do izdaje odločbe razbil na pač mnogo faz, mnogo subjektov in da bi prišel do avtomatizma, da ko vloga preide od ene osebe na kjerkoli ministrstvo ali upravni enoti k drugi osebi ali pa v drugo fazo, da pride do avtomatskega pošiljanja SMS-a ali pa maila, pač vaša vloga je prišla v naslednjo fazo. S tem bi povečali na eni strani transparentnost delovanja, na drugi strani ne bi bilo več teh klicev pa osebnih obiskov, jako pa je z mojo vlogo, kar seveda tudi jemlje naš čas, ko bi lahko rešvali te vloge. Tretja točka, torej zelo velika pridobitev je, ugotovili bi, kje so ozka grla. V teh postopkih,
s čim so povezana ta ozka grla, s premajhnim številom ljudi, hkrati bi za vsako od faz malo lažje določil tudi benchmarke, torej neke standarde, koliko je, kdaj pridemo do učinkovitega in kdaj je delo neučinkovito, morda tudi videli, da je morda za kakšne faze izobrazbena struktura ključna, pač a je to arhitekt, ali geodet, ali pravnik, bi rekel, to vse vpliva na čas reševanja teh zadev, kot rečeno pa važno je tudi, kar polagam na srce državljankam in državljanom in predvsem projektantom, vloge morajo biti res popolne, pač gabariti so dani, tega se je treba držati in bomo vsi postopke vodili hitreje in bomo zadovoljnejši, ker se veste, vsaka investicija sploh v tem času je še to bolj pomembna, 400 milijonov investicij prinese v 5 letih vsako leto za 1% prispevka pa višji BDP, to so pač neke ocene, ampak v vsakem primeru to je zelo pomembno za celotno gospodarstvo. Pogledava tvojo celotno poslovno pot, ki je zelo bogata, kaj bi bil pa tista neka stvar ali pa dogodek ali pa projekt, na katerega si pa najbolj ponosen? Kaj bo pa tist aha trenutek, kar si rekel, wow, to je pa res? Mislim, eden od takih projektov, ki bo res izjemen iz več pogledov, je znanstveni komentar kazenskega zakonika. Torej, gre za delo, ki je nastajalo 5 let, gre za res temeljito raziskovanje, 3 knjige, 3500 strani, predvsem pa 100 ljudi, ki so bili v ta projekt udeleženi, pa če sem bil vodja tega projekta, avtorju je bilo 50, potem pa še strokovni sodelavci, svetovalci, ko smo naredili tudi, rekel, vsebinski preboj, pač kazensko pravo je pa zelo specifično, ne, ampak ta posebni del kazenskega prava gre za posamezna kazniva dejanja. Ne. Ne, kaznivo dejanje z področja letalskega prometa, da bi, ne, nadzornik v stolpu namenoma rekel, torej pilotu, zaviti, ja, ker je varno. Zdaj zelo karikiram. Ne. In do zdaj se vedno so se ta kazniva dejanja razlagala ali pa komentirala ali pa pojasnevala v zadnji ali pa kako prije do kaznivosti strani kazenskih pravnikov. Ne. Vsi vemo, da pač imamo neko omejeno znanje in ta revolucionarni pristop je bil, da smo mi za vsak člen, vsako kaznivo dejanje vzeli enega kazenskega pravnika in potem nekoga, ki je z nekega drugega področja prava. Recimo z področja letalskega prava je rešil ta primer. Potem imamo eno kaznivo dejanje, ki je kršenje avtorskih pravic. Ne. Seveda je to pač kaznivo dejanje, kadar je, rekel, znesek čez 5000 evrov ti nastale škode s fotokopiranjem, če hočete. Ampak hkrati smo dali pa zraven enega civilista, ki se ukvarja z avtorskim pravom, ki je pojasnil, kaj to pomeni, pri nem CD-jih, DVD-jih, elektronskih nosilcih, kaj pomeni kopiranje. Ne? In smo v bistvu združili znanje z različnih področij in naredili res interdisciplinarni. Mi smo tudi, tam imaš kaznivo dejanje, ne, trgovina z prepovedanimi snovmi, poživili drogami, kazenski pravnik te lahko razlaga, ampak je fajn, da je en farmacevt zraven. Ne? Mi smo imeli farmacevta zraven, pač nekoga za farmacijo, pa smo je tudi zdravnika, torej profesorja z medicine, bila zelo, zelo interdisciplinarni projekt, kot rečeno 5 let, to je tudi, mislim, preboj, ki je bil v tem smislu, da smo dobili tudi za ta založniški projekt, pač 3 sodelujoči, profesorja Korošec, pa Filipčič, pa jaz, naziv, oziroma priznanje pravnik leta 2019, in se pravim, to je po 5 letih, ko smo te knjige izdala, ko je bil projekt končan, to je bilo res, res zadovoljstvo. Super. Zdaj, mesto ministra je eno izmed najvišjih v državi, a ne? Lahko bi rekel, da si že veliko dosegel v življenju, pa vseeno mogoče, kakšni so pa neki osebni cilji za naslednjih nekaj let? Tisto, kar sem zdaj spoznal v zadnjih 4 mesecih, je, da cilji niso, rekel, najboljša stvar. Važno je, da je vsak, mislim, da vsak dan posebej vzameš pač kot možnost, da narediš nekaj dobrega. Pa to, mislim, res, verjam, da se to sliši kot floskula, ampak ni, pač karkoli sem delal v življenju, sem se trudil, mislim, zelo sem tekmovalno šel, ne, to je res. In sem se zelo trudil pač biti čim boljši. Ne najboljši, ker to ne moram biti vsem, to upanje sem pri plesu, pa še pri čem v pustu, ampak biti pač čim boljši, pa ja, pač, ko sem z staro mamo, ki je v Nemčiji čistila bolnice, čisto, pač jaz sem
tekmovanje sam s sabo, da jaz za mano ne bo nobena pikca ostala, ne? In vedno rečem, da jaz, ne glede na to, kjer poklic bi upravljal, vsako delo je častno, ne? Tudi to pravijo, da je floskula, ne? Spravo, vsako delo je častno in predvsem izhajam iz tega, ker sem že prej na primeru referata za študente povedal, tisto, česar ne poznam, ne sodem in ključno je pač človek dela čim bolj, ne? Vsak po svojih zmožnostih, če hočeta. In to je moj edini cilj. Da si ne bom nič učitil, sicer vedno pravijo, da blog, človek sam se bolj učita tisto, kar ni naredil, ne? Tist, kar je naredil, ne? Tako da to me sil v čim bolj aktivno vlogo v življenju, ampak se v končni fazi to, da sem šel iz cone udobja, iz okolja in sistema, ki sem ga absolutno poznal, kjer sem se res počutil, kot bubrek v loju, kot rečejo, ne? V svet, kjer sem pa verjetno eden največjih političnih naivnežov, pač jaz res 3 mesece, 4 mesece nazaj še vedno nisem dolg v tej strani, ki več to za me bilo res nekaj čist novega. Ampak kot rečeno, to je lahko tudi prednost in vidim, da je prednost, pač jaz s tem nisem obremenjen. Tako da za naprej samo delati tako, da se ne bom mogel nič učitati, pa bo že v redu. Super. Zdaj, ogromen oseb, pa verjetno tudi med našimi poslušalci, te ima za vzornika oziroma za nek zgled. Pa me zanima, si imel ti tudi v življenju kakšnega mentorja oziroma vzornika, ki te je vodil na poti ti svetoval? Mislim, to, da sem komu vzgledal pa vzornik, to zelo dvomim, ali pa bi tukaj upozoril na previdnost. Ne? Vsi smo ljudje iz mesa in krvino, vsaj večino od nas bi rekel. Ampak tisto, kar pa je verjetno koristno, je, da se učimo iz napak drugih, iz če hoče dobrih praks. In v tem smislu zgled to pa ja. To mi je kdorkoli. Mislim, karkoli pametnega, smiselnega sem kje zasledil, ali pa neumnega, če hočete, pa tisto nisem pač sam poskušal. Se vemo, da mlajši kaj človek bolje nagnjen temu, da vsem sam proba. Čeprav so vsi drugi se opekli, ampak on sam bi vsem probu pa videl. Ampak tiste osebe, ki so pa zelo zaznamovale, v tem smislu so pa pač moja prva direktorca Vida Šibenik, ki je v bistvu nek način preprečila, da bi šel na Oxford, ker je rekla, da če ostanem v družbi, da bom njen naslednik, pač ona me je zaupala. Jaz sem prišel kot najmlajši na GV založbo in zelo kmalo mi je toliko zaupala, da sem nekako si rekel, če je to oseba, ki je res obvladala industrijo, da vidi v meni potencial, da jo zamenja oziroma da nadaljuje vodenje njenega otroka, ne? To je ključno, pač da mi je zaupala v roke nekaj, kar je sama dojemala kot njen življenjski projekt. To sem vzel, bi rekel, kot zelo veliko gesto in pač ona mi je bila zgled vsekakor z vidika odprtosti komunikacije, z vidika zavedanja okolice, tudi, bi rekel, velikrat v pogajanjih sem jaz pristop, da se delaš malo, da do 5 ne znaš šteti, pa da kolesa mi ne bi dal čuvati. In tega me tudi ona naučila. Je rekla, ne, bi rekel, don't accelerate, ne? Bod v ozadju, takrat, ko treba, boš pa povedal in pokazal. Zakaj? Zato, ker se bodo, pa se veste, pač pogajanje ali pa podjetništvo, to je vedno pač unternehmen, ne? Jemljaš pač od drugih, ne? Gre za boj na trgu in je vedno rekla, bolj se bodo tvoji, bi rekel, poslovni nasprotniki, konkurenti odprli, bolj te boje malo kot, bi rekel, ne nevarnega, več informacij boš dobil, informacije so pa ključ do uspeha vedno, pač bolj, ko lahko jadraš na simetriji informacij, bolj si uspešen, seveda v okvirih, rekel, moralnega, etičnega, če hočete pravnega pridobivanja, tako da ona mi je bila glede tega zelo velik vzor, zgled, učitelj v bistvu, pa mentor. Mi je žal, da je pokojna nedolgo nazaj, ampak glavno sem hvaležen za vse trenutke, ko me je podučvala in jaz sem vedno to vpil, bi rekel, z velikim lijom. Druga taka oseba, ki, bi rekel, nisva časovno veliko časa skupaj preživela, je pa tudi
bi rekel, mi pokazal to, bi rekel, človeško plat. Edenimo Janez Kocijančič, tudi že pokojni. Ko sem ga spoznal, jaz nisem vedel, kdo to on je. Jaz sem ga spoznal z vidika športnega prava, ne? Pač vedel sem, da je, bi rekel, velik, mislim, predsednik olimpijskega komiteja in tako, in potem že, ali potem, ko sem še zvedel, torej, za njegovo celotno kariero, pa za vpliv, ki so mu ga pokrival ali pa po pravici pripisovali, hkrati sem pa videl, da bodo vseh ljudi enak. Tudi do tistih, ki pa res niso vedeli, kdo on je, se je obnašal enako. Sicer, rekel, jaz sem ga spoznal zadnjih 10 let, dobri 10 let njegovega življenja, ne vem, kako je bilo prej, ampak to je nekaj, kar je meni zelo pomembno. Pač danes omenil si kao ena najvišjih pozicij v državi, danes je minister, jutri pa se lahko nič. Ne? To, sploh minister je takšna funkcija na prepihu, kot se kaže izkušnje. Ne? Zdaj prej sem si mislil, da je na prepihu, zato ker so že kaj narobe naredili, zdaj jaz vidim, da biti minister je res ekstremno zahtevno zaradi medijev, javnosti, ki pač en del ni nikoli zadovoljen s tabo, ali pa pač zaradi političnih interesov ne sme biti zadovoljen s tabo. In zdaj vidim, da je ta prepih tudi posledica tega, da minister sami noče več tega delati. Kot sem v enem intervju rekel, da moraš biti res mazohist, če hočeš ustrajati v politiki. Tako da, glavno, to mi je bilo nekako vodilo, da ljudje so ljudje, ne glede na funkcijo, denar in še kaj. Tako da, ja, je bilo nekaj takih, od katerih sem lahko veliko vzel. Jaz bi se še malo navezal na tvoje delovanje v akademskem svetu. Me zanima neke izkušnje, znanje, kompetence, ki si jih tam pridobil, koliko so ti to dejansko potem prišle prav v poslovnem svetu, pa na, pri delu na ministrstvu, ali so to neki čist različni svetovi? Jaz sem imel to srečo, ko sem prišel v akademski svet, sem prišel med ljudi, ki sem jih večinoma že poznal, ker sem z njimi delal, pač bil sem direktor založbe, predtem novinar, časopisa Pravna praksa, pa urednik, novinar, urednik Pravne prakse, kar pomeni, da najprej sem s temi istimi ljudmi, pač profesori na fakulteti, zelo zaposlenimi na fakulteti delal kot urejevalec njihovih tekstov, pol kot tisti, ki je pogajal se z njimi za izdajo knjig ali pa za izobraževanja, potem na koncu pa kot njihov tajnik, potem asistent nekaterim. Mislim, akademsko okolje je zelo, zelo specifično. Vsak od teh ljudi, kolegov, je, bi rekel, strokovnjak na nekem svojem ozkem področju in na tistem področju je ekstremno suveren. Zdaj, težava, ki sem jaz zaznaval, ki pa ni vezana samo na akademski svet, čeprav sem nekoč tako mislil, pa zdaj vidim, da ni, je, da tisto področje, s katerim se nekdo ukvarja, je za njega cel svet in potem nekako realitetna ocena zmanjkuje v tem, koliko je to zdaj pomembno in najbolj relevantno. Najboljši primer je, ko nekdo prišel k tebi pa je rekel, ja, te knjige, to se bo kupil 3000, 5000, 10000 izvodov. Ne? Ti kot direktor založbe si pa vedel, da prinesel na klade 200, 300, pa se lahko sreča. Ne? In potem si ga vprašal, ha, ste res prepričani? Ja, lejte, to vsak rab. Ne? In potem, da si je pojasnil razliko med rabim, potem kupim, pa potem še sam sem pripravljen prebrati, ne, tisto, kar kupam ali knjigo ali pač na izobraževanje grem, vidiš, torej, koliko težko je to prebiti, to mejo, ker vsak pač misli, da to, kar on dela, je pa pač res najpomembnejše na svetu. Ne. In potem se je velikrat sicer izkazali, da ko sem jaz rekel, ni problema, lej, ves dobiček 50% vsega po odštetih dejanskih stroških gre vam, sam brez honorarja na začetku. Ne? Da pač delimo tvega. Ne? Se, če bo to, lejte, vi rečete, da bo 2000 knjig prodanih, če jih bo 700 prodanih, bo vaš honorar 5-krat višji, kot če bi bil na začetku fiksan. Ne? Ampak pa se je pa hiter ugotovil, da to pa mogoče pa vse ne bi tega tveganja prevzemo. Ampak kot rečeno, to sem pa ugotovil, da ni vezan sam na akademski svet, je vezan na vse nas. Ne? Se to je to tako, ko sem jaz pač, ne vem, rokomet igral, pač meni se tudi zdaj, da pač rokomet je pač zelo pomemben, ekstremno pomemben šport. Ne? Pa kaj greš malo ven iz tega okvirja stran od kolegov, ki imajo tudi radi rokomet, ne? Pa vidiš, da je to za mnoge pa tako obstranski vaški šport malih sredin, kot radi rečejo. Pa se s tem ne strinjam, ne? Sem pravim, to je ta stvar
percepcije. Tako da, akademski svet je specifičen tudi zaradi avtonomije univerze, jasno, zaradi dejstva, da so ljudje raziskovalci, ampak verjamem, da tudi tukaj so podpodročja različna. Recimo, nekateri so bolj vpeti v gospodarstvo, v realno ekonomijo, nekateri so pa zelo res akademski. Zdaj, če dam, ne vem, primer enega zgodovinarja ali pa nekega na fakulteti za gradbeništvo, ki dejansko dela na kakšnih gradbenih projektih še zraven popoldne, sicer to ni priljubljeno, ampak ne. Mene so enkrat vprašali za enega profesora, ki je na trgu pa tudi pravno svetoval, ne. So rekli, novinar me vprašal, ja pa vam je to v redu, da vam predava en tak, ki na trgu tudi služi, ne. Jaz sem novinar rekel, sarko, lejte, hvala Bogu, jaz rajš poslušam nekoga, ki je izkusil, ki je sposoben na trgu zaslužiti, kar bojim, da je to, kar on predava, uporabno znanje, kot nekoga, ki v življenju na trgu ni bil in sploh ne razume, odkje denar prihaja. Ne? Tako da, bi rekel, marsikaj je bilo zelo poučno v teh petih letih na fakulteti, ampak se pravim, lažje mi je bilo, ker sem ljudi že odprej bolj ali manj poznal. Je pa res, da poznaš jih kot zunaj drugače, kot jih potem znotraj sistema. Ne? Da te mali zovem. Zdaj mi pa povej, kaj bil pa en nasvet, ki bi se ga seb dal, ne vem, ko si začenil svojo poslovno pot? Na sedmi bi bil mogoče, da bi bil v določenih trenutkih vsem malo bolj trd vodja. V smislu, da ko vidiš, da je pri neki osebi kombinacija omejene sposobnosti in osebnostnih težav v smislu Dunning-Kruger efekta, pač dve plati, ne? Lahko si toliko inteligenten, da ne štekaš, da drugi niso, pač pa posebno razumeš, kako ne razumejo, lahko si pa toliko butas, da ne štekaš, da si butas, ne? Sploh ne da pojasniti, ne? In v svoji karieri sem srečal dve taki osebi in jaz sem vedno šel benefit of the doubt, pač jaz, jaz sem rad ljudi, ne? In jaz vedno grem za to, lej, dejmo probati, se mogoče se bo pa dal, bla, bla, bla. In na koncu vidiš, da si s to popustljivostjo tvegu dvoje. Najprej si dal čas takšnemu sodelavcu, ki sploh ni nujno, da ti je podrejen, lahko je tvoj nadrejen, pa pač rajš greš. Ne? Ampak daš mu čas, da naredi še večjo škodo, pa hkrati izgubljaš avtoriteto pri vseh tistih, ki se pa trudijo in niso zlonamerni. No? Tako to pa je stvar, ki jo pa nekdo kot vodja ne sme izgubiti pač zaupanja sodelavcev, da bo, ko bo potreba, pa udaril po mizi. Tako da to je mogoče stvar, ki je v karieri v enem primeru drugačno redu, v drugem sem pa le saniral stanje. Kaj bi po tvojem mnenju potem bile dobre lastnosti, oziroma lastnosti dobrega vodje? Tako sem rekel, čustvena inteligenca. Mislim, to skozi poudarjam. Socialna inteligenca si sicer da naučiti, ne? Čustvena je bolj, ka ne, prirojena stvar karakternih lastnosti, predvsem primarne družine se vse s tem izhaja. To zavedanje, da človek ni nezmotljiv, vodja mora izhajati iz tega, da kdor dela greši in da napake, mislim, moramo imeti toleranco do napak. Tisto, kar jaz pogosto opažam, je strah pred sprejemanjem odločitev, apologetski pristop, da smo imeli sodno odločbo na 50 straneh, zato, da bo ja vse tam napisan, da ja nam kaj pozabil, da mi ja ne bo mogel kaj učitati. Zdravo, razumsko pa pač pozabljamo, da neko odločitev, kar se treba sprejemati, če si odločevalc. Ne? To vidim, da je tisto, kar vodja res rab. Pač toleranco do napak tistih, ki delajo, pa hkrati, spodbujanje ponotranjanja odločevalskega procesa kot nekaj, kar je del tvoje pravice, ni to dolžnost. Jaz, ko sem prišel na fakulteto, sem postal tajnik, pa sem v drugačen pristop kot prejšnji tajniki. Ne? So mi rekli, ja, ne hodimo nič skupaj na kavice, nič, se ne družimo, pa to malo vas vidimo. Ne? Na začetku sem zajebal, da sem tajnik v oblaku, ne? Ker sem pač na mailu sem bil pa skos. Ne? Pa čutil pisarne, sem pač jaz sem tudi sestanke, pa s to nisi razumeli, da imam drugačen pristop do dela in jaz sem jim rekel, lejte, vi delate na tej fakulteti te stvari 15-20 let. Ni stvari, ki bi jo jaz vam lahko
torej vas naučil ali pa vam povedal, razen nekega big picture, torej nekega širšega pogleda pa strukturnih sprememb. Ne? Sem rekel, jaz vam zaupam, da vi to obvladate. Če tam bi imeli težavo, pa pridite do mene, bomo težave rešvali in bom vedno pač stal za vami, sam pridite mi z rešitvijo, ne mi pridite s problemi. Ne? In dejansko se je to izkazalo, torej tudi odziv mojih nekdanjih sodelavcev na fakulteti zdaj, tako podrejenih kot profesorjev, kjer rekel, imamo nek podprirejen odnos, je bil, da jim je bilo to izjemno všeč, ker so dejansko so se opolnomočili, postali so samozavestni v tistem, kar delajo, ker so videli, da jim jaz zaupam, pa ok, jaz nisem bil neka avtoriteta, da bi jim zaupal, ampak so videli, da dejansko lahko pridejo čez nekim idejam, s katerimi daj prej, pa se jim sploh ni dalo ukvarjati. Tudi zato, ker sem spodbujal inovativnost. Rekel, vsake mi prinese možnost, da prehrani svoj čas, kar se mene tiče, lahko šel prej domov. Jaz sam hočem, da so stvari narejene, da ni imel težav. In to se je pol v krizi pokazalo kot izjemno, ko je vsak vedel, lej, jaz sem zadolžen za to področje, to je moje področje, on se je tukaj počutil res, pač bi rekel, suverenega, močnega, je to od delu zadovoljstvo, ne pa sam gledal na uro, pač, da bo šel domov. Ne? Pa ne rečem, da je to, da je prej delo, ampak to so mi sami rekli, da je to velika sprememba, glede na prejšnje doživljanje dela. Zdaj, mogoče še spet ta nek pogled v vlogi vodje, ko spoznaš svoje zaposlene, jim dopuščaš tudi neke napake, kakor si večkrat izpostavil ta pomemben element čustvene inteligence. Me zanima, kako pomemben se ti zdi pa pol z tvoje strani kot vodja reden pa konstruktiven feedback za sodelavce, tudi če je ta včasih mogoče malo ne tak, kakor si bi ga oni želeli slišati, sploh mogoče tisti neki starejši, ki že 20 let delajo po nekih ustaljenih vzorcih, tako naprej. Mislim, je ekstremno pomembno, pač pohvala je ključna, tisto, kar pri vodenju ključno je, ne samo delegiranje, pa tudi nadzor nad upravljanjem. Kar mene pogosto mot, ker vsi bi radi, ko damo nekaj od sebe, ko nekomu zaupamo, bi radi, da to samo pride do tebe, ko je pač ali narejeno, ali ko pride do nekega setbacka, leva, da moraš ti vprašati. Ampak vidim, da je ključna stvar vodenja tudi nadzor nad tistim, kar si delegiral. Ne? Zdaj, ta feedback je zelo pomemben. Jaz moram reči, da tukaj bi rekel, mi še malo manjka, zato ker preprosto časovno, jaz vidim, da z, dobro, mogoče to se pravim povezano s COVID-om, ampak dejansko vseh mailov ne uspem prebrati. Rad imam mail komunikacijo, da je vse črno na belem, da ni rekla, kazala pa 5 telefončkov, pa ne vem, kdo je naročil, pa kaj točno se je naročil. Ne? Ampak preprosto ne pridem do vsega, da bi na vse odgovoril. Se pa veselim časov dopustov, ko bo teh incoming mailov main, pa bom lahko oddelal vse to, pa bi rekel, tudi čez mesecom zamika dal nek feedback, ampak ko so projekti opravljeni, pa vse kakor damo velik podarek na ministrstvo zdaj, bi rekel, temu, da dobijo ljudje občutek in zavedanje, da pač cenim njihovo delo, ne? In da v napakah to je pač trener pri fuzbolu. Ne? Če bo ekipa zgubljala, bo trener prvo leto. Ne? Če bo pa dobro igrala, bo pa igralci nagrajeni. Tukaj v politiki je malo drugače, ampak jaz poskušam prenesti to, da dajte, če bo problem, bom jaz že prevzel sam, ne? Dajte mi vse karte na mizo, da vem, pri čem sem. Jaz bi tle mogoče še nadaljeval to svoje vprašanje. Sicer z vidika spet izkušenj, ki jih imaš tudi iz privatnega sektorja, pa zdaj v javnem sektorju. Si mogoče opazil, da je finančno, nefinančno, kaj težje nagrajevati, mogoče zaposlene v javni upravi, kakor je bilo to v neki, ne vem, zasebni organizaciji, pa kaj več v tem? Absolutno. Mislim, tisto, kar je bilo veliko spoznanje tega prihoda v javni sektor je, da preprosto imaš zelo zvezane roke. Na? Res zelo, zelo zvezane roke. Omejen si, ne zmoreš, ne samo nagrajevati, tudi pridobiti kadra, ki ga potrebuješ, pa s katerim bi lahko vsi v nekem okolju prosperirali. Ne? Da ne govorimo o IT-ovcih, ki jih na fakulteti smo imeli razpisal, kakor hočeš, ampak preprosto po plačni lestvici zaslužijo trikrat manj kot na trgu. In pač to je velika anomalija, pa velika težava. Podobno je z nagrajevanjem, na koncu vidim, da v javnem sektorju se ponagruje bolj s tem, da jim se nekoga pošlje na izobraževanje, kar je sicer zelo pozitivno in spodbudno, ampak to vse ni to. Pa sploh ne z vidika, da bi, rekel, bi ljudje bili nezadovoljni, bolj gre za to, da pač vsi smo malo homo economicus, se odločamo jasno tudi
ekonomsko v neki točki življenja se pač presunilo tudi potem in nizko plačilo ali pa nižje plačilo od tistega, kar dobiš pri konkurenci, je vse v zasebnem sektorju isto. Pač, če eno kuharju ponudi nekdo 3000 evrov, drugi dobi pa 2000, pa čov, ja, kjer je 3000. To je logično, to je spet legitimen interes, kot sem prej rekel. Tako da to je težava v javnem sektorju. Je pa res, da v takem ogromnem sistemu, pač večji, ko je sistem, težji ga je voditi, upravljati smiselno, rabiš neke uravnilovke, neka pravila. Čim so pa pravila, je pa tudi togost, ki ne more zajeti nekih življenjskih posebnosti ali pa pač neke življenjske resničnosti, s kakšno si soočen, ko si menedžer. Pač, preprosto ne gre. Ne. Če pa ne bi imeli pravil, bi bil pa kaos. Pa bi bilo pa spet opraževanje, nekdo ima nekoga bolj rad, ne, nekdo ima, ne vem, dame rajš, pa dame nagrajuje, nekdo žensk ne mara, pa moške nagrajuje. S tem bi bili soočeni in te razprave se ne bi nikoli končali. Ne. Tako da ta pravila so namenjena tudi zato, da imamo nek tak mir, so pa težave v praksi. Kakšno pa tvoje mnenje oziroma kako se je, recimo, tvoj način komuniciranja v času pandemije zdaj spremenil s tvojimi zaposlenimi, pa kakšno je tvoje mnenje na delo od doma, ker ogromno podjetij gre v to smer, so dobili tudi neko zaupanje, nek modus operandi se je vzpostavil? Za komunikacija, pač telefona je bilo več, pa maila, ampak se pravim, jaz sem že prej bil zelo tajnik v oblaku, ne, tako da sem bil tega. Mislim, to je bilo meni blizu, tudi zato, ker sem jaz zelo nočen tip, ne, pa sem bil, ne. Pač moji urniki so se začeli ob 10, ampak končal sem se pa ob 2, 3 zjutraj, pa sem rabil zelo malo spanja in to je čas, ko ljudje načeloma ne delajo, ali pa ker sem v sestanke čez teden, sem čez vikend oddelal in rekel moje dve sodelavki na pravni fakulteti tajnici, Alenka in Nevenka sta bili, rekel najbolj bale ste se ponedeljkov, ko sta prišle, pa je bilo na mizi poln papirjev z listki gor, kaj je treba s čim narediti, pa maili, da se nista prebile skozi njih do torka. Torej, tega sem bil jaz torej delal doma vajen, jaz tudi, ko sem šel učitnice na Filipine, Vietnam, jaz sem pač nesel 2 računalnika sada, pač, ker sem imel različne certifikate na vsakmu, pač to za me ni nič novega in jaz več delam to. Ne, tudi na jadrnici, pač sem laptop vsak dan 2-3 ure, zato sem bolj miren, da me ne ubije 10,000 mailov, ki prijem nazaj domov. Vidim pa, da smo si ljudje, mislim, vem, ljudje smo si različni, ne, na kateri rabijo to neko delovno okolje. Ne. Pač jaz, kadar sem imel 20 minut časa, pa sem na avtobusni postaji v nozel laptop, pa sem pač delal, ali pa na vlaku, ali pa kjerkoli. Pač to meni pač ni težava, kjerkoli pač narediš, delaš, da narediš. Nekateri pač rabijo bolj mir pa čas in tega ne obsojam, koliko jaz pač, ne prenesem zjutraj, da mi budilka zvoni ob 6, nekateri se pa povanjajo ob 5, pač ljudje smo se res različni. In hvala Bogu, da smo se različni, kam bi prišel, če pa si enaki. In vidim, da to na različne ljudi različno vpliva. Nekateri, ki so se prej upirali delo v doma, zdaj pričakujejo in si želijo delo v doma. Ne? Nekateri so komi čakali na ta socialen stik. Ne? Nekateri, če nimajo nekega nadzora, nekoga, ki jim skozi govori to naredi, ne? Pač tega ne, mislim, to težje prenašajo, ko so bili komaj učinkoviti. Jasno je, da narava dela zelo različna. Mislim, da so v Ameriki zdaj naredili raziskavo, da je 40% poklicev ali 36% je takih, ki jih komo delajo od doma, ampak so to više plačani poklici, ki zajamajo skoraj polovico mase plač. Ne? Tako da vsekakor to za različne ljudi različno pomen. Jaz, tisto, kar sem jaz uvedel kot spremembo ali pa delo na njej, pa pol, ker je epidemija konc, pa so se ljudje začeli vračati, je to, da se ne poroča naknadno. Prejšnji teden sem odgovarjal na maile, pa prebral 3 gradiva, ampak da mi naprej pove, če hočeš upraviče delo od doma, naprej pove, katero projekti boš pripelil v katero fazo. Ne? To, da odgovarjaš na maile, pač je nekaj, kar je logično, ne mi tega v poročilo pisati. Ne? Yeah. In ne, da je poročilo ena cela stran, pač nekaj halidej, pa raznih, ne vem, odprl sem 3 maile z ministrstva za pravosodje, pa to zakarikiram, ne? Yeah, govorim o menem konkretno, ampak povej mi pač, ta in ta projekt s tem in tem imenom, ali pa to številko, ali pa pripravil bom ta dopis, ali pa pripravil bom odgovor na to, vnaprej mi povej, zakaj ti moraš naslednji teden delati od doma. Ne? To je seveda bilo v času epidemije, ko smo imeli pač možnost, da tisti, ki pa ni mogel delati od doma, pa pač me vpliv na čakanju. Ne? Zdaj v, rekel temu, po pandemičnih časih, normalnih časih,
pa se mi zdi, da se da neko kombinacijo tega uvesti, da imaš poleg rednih aktivnosti še nekaj, ki res končno se stvari premaknejo. Ne, da po 3 mesecih se reče, ja, oni niso odgovorili, ali tako je podobno. Ne vem, oni niso odgovorili, pač ti jih moš pozvati. Če pa se ne odzovejo, pa priješ meni povedati, pa bom jaz surgeral, pač ali pr državno sekretarjo, ali pr ministro. Tako da stvari se morajo premikati, no. To je ključno. Verjamem, da bo delo doma zelo bolj pogosto, kot je bilo, ampak je treba pa najdeti neke varovalke. No, še pa zdaj tistim, ki tega ne želijo, ne morejo, pač omogočiti pisarno je delo. Seveda pa ne vsem, pa ne skozi. Zdaj mogoče še tole, glede na tvojo razgibano uspešno pot, če pogledaš za nazaj, bi mogoče kaj spremenil? Koliko sem prej rekel, tisto glede, bi rekel, malo bolj tršega vodenja. Drugač pa ne, zdi se mi, da je pač vsaka stvar me naredila ali pa mi omogoča, da malo lažje plovam čez to res razburkano morje. To je podobno kot pri partnerskih razmerih. Ne? Vsako partnerske razmerje, če se ne razumem tisti, ki kovnajo, pa tega ne bi smel. Lej, vsako partnersko razmerje te izgradi v nekem smislu. Ne? Če si kapaciteta, boš pač boljši človek, ki je šel ven, ne? In je pač prinesel nekaj dobrega. Ne? Tako da, nekako podobno gledam na karierno pot, pač vsaka stvar je bila za nekaj dobra. Pač od tistih prvih študentskih del za tekočim trakom, ko sem gotovo, da res dolg čas je pa tista stvar, ki me najbolj ubija, sem delal v jati na tekočem traku torej polno sem konzerve s pasjo in mačjo hrano z vodo. In te konzerve so pač šle po tekočem traku in mene, jasno v 6 zjutraj sem moral biti tam, se prav nekaj do 4, ko sem izletijal vstati, v zalogu sem delal. In tiste konzerve so še tako počasmi mene. Jaz sem pol štel konzerve, štel ploščice, sam da sem se zamotil z nečim, ne, takrat se ni bilo pač muske, pa to dobro na slušalke, ok, Walkman bi lahko imel, ampak vse. Potem sem prosil, že lahko malo pospešimo to tekoče trak, da bi šlo hitrej, ker me res to ubija. Ne. To je tako, kot ne, če kdo od vas laufa, pa gre teč z nekom, ki ima počasnejši ritem od tvojega naravnega ritma. Ti dejansko si od počasnejšega ritma lahko bolj utrujen, ker pa to ni tvoj ritem. Ne. In tukaj je bilo podobno, pa čez počas, pa res nisem. In so pač rekli, ne, lej, mi to delamo in če ne, bomo preveč morali delati, ne, počas. Ne. In sem gotovo, da je dolgčas najhujša stvar, tako da v karieri iščem izzive. Pač nekaj, da moji možgani niso zdolgočasni. In ni tak koncept dolgočasa, jaz ne poznam več že 25 let. Tako da. Zdaj, eden izmed izzivov trenutno, ali pa v bistvu zelo, zelo močnih projektov je tudi aplikacija za beleženje stikov za COVID. Pa bi te prosil, če nam malo pišeš, kako ste se lotili tega projekta, ker to je res zelo, zelo močen, kompleksen projekt, pa dejansko, če poveš tudi malo, če nam malo predstaviš na ta projekt. Mislim, projekt je kompleksen bolj v PR smislu, kot v smislu tehnike. V zakonu je sicer podlaga za prostovoljno aplikacijo, ki je obvezna za tiste, ko so v karanteni ali pa, torej, ki mi je odrejena karantena ali pa, ki so pozitivni. Mi smo šli zdaj na povsem prostovoljno aplikacijo, to je pač, ampak to vsakič upozorjam, prva faza. Tukaj se moramo izkazati in če bomo tukaj izkazali, bo epidemija premagana in tiste druge faze sploh ne bomo potrebovali. Zakaj pravim, da je tehnično ta prva faza manj zahtevna? Zato, ker je Apple pa Google sta že naredila nek API, nek sistem, ki ne troši energije telefona, deluje na Bluetoothu, se bomo vene geolokacije in ste ga dala kot odprto kodno rešitev ven. To so različne države so to preuzele, vzele, nekatere so same razvile, pa so zapravile 10 in več milijonov evrov, nekatere so razvijale, pa so ugotovile, da nikamor ne pridejo, ker se telefon ugasne, pa takrat ne dela, torej kot ti monitor zatemni, takrat pač ne vdaja signala, ker bi na to nima smisla, ker vse monitor je temen, ti priješ v lokal, se vsede zdrav, nekoga daš na mizo, kaj ti nuca zdaj, da ne dela in ne zaznava, da se sediš zdrav njega 15 minut, ki je morda okužen, no, pač ki je okužen. In potem so tudi Nemci, so edni v teh, ki so vzeli to odprto kodno rešitev, torej pripravili svoj zaletni sistem, dali svojo, to bi rekel, malo nadgrajeno rešitev na GitHub, torej spet
na voljo javnosti. Mi smo preprosto naredili poziv, kdo bo zdaj zelo lajčno povezal aplikacijo, to odprto kodno rešitev z lednim sistemom NIJZ-ja, ker seveda NIJZ gre za zdravstveno zadevo, mi kot MIU smo samo veliko tehnični oskrbovalec. Ne? Mi samo omogočimo tisto, kar zdravstvena stroka potrebuje, to aplikacijo potrebuje. Oni bodo tisti infektologi, ki bojo poklicali nekoga, pa mu rekli, okužen si, evo ti koda, on bo kodo vnesel, sistem NIJZ-ja potrdi, da je res ta prava, da se ne bi bo zmislil. In potem bodo vsi telefoni, ki so bili s tem telefonom v stiku, tudi osebni telefoni, bodo sporočili ta ključ, ki ste si ga zabeležili nekoč, ker ste bili v bližini telefona, je ključ okužene osebe. In ti boš pač vedel, da zdaj pač pet v karanteno in da če mogoče kašljaš in kihaš, ali pač imaš kakšnega od drugih simptomov, še vročino, da mogoče to ni sam prehladne. In se to itak v teh časih, jaz upam, da vsak, ko pride do teh simptomov, da pomisel tudi na COVID in da je bolj pazljiv, ne, ampak se pravim, previdnost ne je nekoli odveč. Sem preveč. Ker vemo, da je tvoj čas precej omejen, dragocen, mogoče ena lažja tema, kaj pa Boštjan rad počne, ko ima vendar nekaj časa zase, pa mogoče eni trije nauki za naše poslušalce. Rad športom se rad ukvarjam, torej med rehabilitacijami, rad se ukvarjam športom, tako da mnogi pravijo, da ne se podstopim šaha, golfa ali kakšnih bolj varnih, ne košarke. Mnogo med se mi tako pusto, kolena in podobno. Zdaj, pač rad se z otrokoma, bi rekel, niti ne igram, ampak učim, ker dejansko 13 pa 10 sta stara živa v Filipin, dejansko to lekcije dajata nenehno, tudi v manipulaciji, ne? Tako da to so mali politiki. Pa državne igre imam rad, Activity, Scrabble, pač sem zelo tekmovalen, tarok, poker, pač zelo tekmovalen človek in v tem uživam, kar je za zdaj, zato pa res ni veliko časa. Dej nam povej tvoj najljubši citat. Zdaj, imam jih par, ne, moj na Facebooku, deaktiviranem Facebooku je bil, človek uči cijele života, ipak umre budala, torej človek se uči vse v življenje, a vsem umre tepec. Pa tiska sem ga že prej rekel, ne, vsi so vedeli, da je nemogoče, pojem pa prišel on, ki tega ni vedel in mu je uspelo. Tako da to sta ta dva, rekel, citata ali rekla, bolj ta balkanska modrost, da je ukrepil, tako da to težko pripišem eni konkretni osebi. In jaz mislim, da sta to tudi dve zelo pomembni vodili za vse v podjetništvu in sicer, plus dvom. Ne? Pač jaz, za tiste, ki prihajamo z akademskega sveta, vemo, da dvom je ključna stvar. Brez tega, da dvomaš, ne bo napredka, ne? Ker če ne bila zemlja še vedno ravna. In zdaj ne bi uprostijo tisti, ki so prepričani, da je zemlja ravna. Pač dvom je res ključen. Dvom moš tudi včasih v svojo percepcijo. Jaz vedno povem ta primer, da sem začel na delu delati kot novinar, pa seveda takrat sem še zelo tak pazljiv, si je šel na tiskovno konferenco, vse si snemal, vse si pisal, pa si 4 ure poslušal, ko si se zvrziral, si malo vedel že, pa je pomembno. Ampak na začetku pa 4 ure si posnel in si vse šel na tipka, da si pol izločil pomembno. Ne? In potem jaz sem pač valjda delal zapiske in kakšne izjave zapisal in jaz sem vse pa pripričan, da tudi tako je bilo rečen. Ne? Pa kaj poslušaš pa na diktafonu, pa vidiš, da tisto, za kar bi bil prej pripravljen, da troko, ali smo ne res. Da je tvoja percepcija tista, ki je določala vsebino, ali pa pač tako, ko si ti razumel in da si narobe razumel. Ne? Se podobno je, zakaj mi lastnih napak pred pisanju nikoli ne opazimo, zato ker naši možgani že sporočajo, kaj tam mora pisati. In ne boš videl lastne. Počakaj en teden, pa boš bral na novo, ker si pozabil tekst, boš pa napako najdel. Tako da ta dvom tudi v lastna prepričanja, dolgem se moraš znebiti. Ne obsoje drugih, nikoli ne veš, kako bi ti ravno v nekih okoliščinah, oziroma če bi šel iz nekih okoliščin. To jaz mislim, da so ključne usmeritve, ki bi jih jaz dal in jih svojim otrokom jih dajem. Zdaj, poslušalci bojo pa sami ocenili, če kaj za polotraniti. Greva predno zaključila, greva še ena tako igrca, moraš zelo hitro odgovarjati. Okay. Jaz sem usmešal dve besedi in tista prva, ki ti v bistvu pomeni. Kava ali čaj? Čaj. Vino ali pivo? Nič od tega, ki ne pijem alkohola, tako da. Komedija ali akcija?
komedija. Pica ali sladoled? Sladoled. Hotel ali kampiranje? Kampiranje. Superman ali Batman? Superman, vse sem starejši. Ok, a si mačka ali ljubitelj psov? Psov. Psov, ok. NBA ali nogomet, FIFA? NBA. NBA, ok, top. Zdaj, jaz bi se ti zelo rad zahvalil za tvoje izjemne nasvete, pogled v tvoje razmišljanje. Mislim, da bojo naši poslušalci zelo zadovoljni. Tako da, Boštjan, res velika čast nam je bila, da si se utrgal danes, da si z nami delil vse te res izjemne poglede in tvoje izkušnje. Tako da, mene je zelo veselil. Od mene. Hvala obema. Se ne.